Bidenova administracija se na vse pretege bori, da bi uspela skozi dvodomni parlament sprejeti zakon, ki bi zagotovil nadaljne financiranje Ukrajini v njenem boju proti ruskemu agresorju. Zdaj ne moremo odnehati. Na to stavi Putin, to je ravno kar jasno povedal. Podpora temu predlogu zakona pomeni, da se postavite po robu Putinu. Če mu nasprotujemo, mu gremo na roko. Zakon je bil v torek sprejet strani senata, kjer je užil več kot dvotretinsko podporo, kar 22 od 70 glasov so prispevali republikanski senatorji. A glede na pozicijo republikanskega favorita za predsedniško kandidaturo in nekdanjega predsednika Donalda Trumpa ter izjave predsednika spodnjega doma republikanca Mikea Johnsona, obstaja dvom, da bo zakon sploh obravnavan. Za republikance v kongresu, ki mislijo, da lahko nasprotujajo financiranju Ukrajine in da zato ne bodo odgovarjali, zgodovina gleda. Odklon podpore Ukrajini v tem kritičnem trenutku ne bo nikoli pozabljen. Zakon o novi pomoči tujini vključuje 88 milijard evrov debel svežen sredstev, ki bi jih večina, okoli 55 milijard, bilo poslanih v Ukrajino. A republikanci skupaj s Trumpom zavračajo predviden zakon v trenutni obliki, saj ne zagotavlja ukrepov za zajezitev priliva ilegalnih migrantov na južni ameriški meji. Trump je še dodal, da bi morala biti ameriška pomoč podana v obliki posojil in ne daril. Donald Trump na to gleda, kot da je to breme. Ko gleda na NATO, ne vidi zavezništva, ki varuje Ameriko in svet. Vidi shemo za izsiljevanje. Ne razume, da je NATO zgrajen na temeljnih načelih svobode, varnosti in nacionalne suverenosti. Ker za Trumpa načela nikoli niso pomembna. Vse je transakcijsko. A treba je upoštevati, da je migrantska problematika še kako pomembna tema na ameriškem političnem parketu, saj stanje s prejemanjem in nameščanjem nezakonitih prebežnikov postaja neuzdržno. K čemur priča tudi v kongresu izglasovan začetek postopka razrešitve ministra za nacionalno varnost Alejandra Mayorkasa. Slednji se bo moral zagovarjati še pred senatom.